Naš sokrajan, novinar Igor Kršinar, je junija v Ljubljani predstavil delo z naslovom Komu je bil na poti Ivan Kramberger, dimnikar, izumitelj, pisatelj in politik, ki je bil za marsikoga v ne povsem jasnih okoliščinah ubit pred 30 leti. Da to ni knjiga o nedokazanih teorijah zarote, temveč knjiga, ki prikazuje Krambergerjev politični program in kaže, kdo so bili njegovi volivci, je Kršinar poudaril tudi na predstavitvi knjige v Medvoški knjižnici prejšnjo sredo. In komu je bil Kramberger na poti? Kršinar meni, da tako levim kot desnim strankam, vendar ne toliko, da bi ga dali ubiti. Pogovor z Igorjem Kršinarjem, avtorjem dela Komu je bil na poti Ivan Kramberger, je vodil urednik založbe Kulturni center Maribor, ki je brošuro tudi izdala. Ne boste verjeli, slučajno me je Ivan Kramberger, starejši, enkrat v mladih študentskih letih pobral na Štopu. In smo se tako rekoč potem po tistem izmenjala, smo si kontakte in smo se celo osebno poznala. Bil sem močno prizadet, celo ob njegovi smrti, in ob ponudbi smo takoj se odločili, da knjigo objavimo. Prvič je bila knjiga predstavljena junija v Ljubljani na predstavitvi, ki sta se jo udeležila tudi Milan Kučan, prvi predsednik Slovenije, Lojze Peterle, prvi predsednik vlade in tudi Marko Demšar, predsedniški kandidat, tako kot Kramberger leta 1990. Jaz sem bil prav počaščen, da so vsi trije prišli na to predstavitev. Vsi trije so tudi napisali spremne besede v moje knjigi, ne? In jaz mislim, da bi bil Kramberger zelo zadovoljen in vesel. Igor Kršinar meni, da Kramberger med politiki ni dobil svojega naslednika, saj da je bil izviren in nezamenljiv. Po njegovem umoru pa, da je v politiki zmanjkalo humorja. Postala je resna in za preprostega človeka dolgočasna in zapletena zadeva. Ivan Kramberger je bil prvi predsedniški kandidat, ki je nastopil s podpisi volivcev. Se pravi, več kot 5000 podpisov je zbral in takrat se je uveljavila ta možnost, ki se jo zdaj poslužujejo politiki v najvišji možni meri. Na predsedniških volitvah leta 1990 je Ivan Kramberger s podporo ljudskih glasov kandidiral za predsednika Republike Slovenije in prejel kar 18,5% glasov. 2 leti kasneje pa je napovedal, da se bo svojo stranko udeležil volitev v državni zbor, vendar je bil še pred začetkom volilne kampanje ustreljen. Po 30 letih je tudi nastal dokumentarec o Ivanu Krambergerju. Lani smo praznovali 30. obletnico naše samostojne države, pri kateri je imel tudi Ivan Kramberger velike zasluge. On je hodil med ljudmi, propagiral samostojno neodvisno Slovenijo. Takrat se je s tem je on tudi zelo pripomogel, da je ljudi prepričal k temu, da so takrat na plebiscitu glasovali za samostojno državo. Kramberger je odcepitev Slovenije zagovarjal že takrat, ugotavlja Kršinar, ko sta tako levica kot desnica še razmišljali o drugačnih oblikah sobivanja v Jugoslaviji. Delo, Komu je bil na poti Ivan Kramberger, je sicer nadgradnja Kršinarjevega diplomskega dela na Fakulteti za družbene vede iz leta 1992, ko je Kramberger umrl v skrivnostnih okoliščinah. In me je v bistvu zanimalo, kakšen je bil pravzaprav njegov program, koga je pravzaprav on motil, komu je bil na poti. Zato je tam moj naslov knjige. Analiziral je Krambergerjev politični program, strukturo njegovih volivcev, način njegovega populističnega nastopanja. To gre za popolnoma drugačen populizem, kot ga danes nekako slabšalno imenujemo. Zato tudi jaz raje uporabljam besedo, da je bil ljudski politika. Kot pravi Kršinar, se je takemu tipu ljudskega politika še najbolj približal Marjan Šarec. Ivan Kramberger je tudi lik politika, kakršnega danes ni več. To je bil dobrotnik, ljudski politik, znal je biti tudi precej glasen, provokativen, mogoče tudi žaljiv, a vendarle je bil spravljiv do vseh. Znano je, da je po prvem krogu predsedniških volitev na kosilo povabil vse svoje protikandidate. Ne glede na to, da so bili
politični nasprotniki oziroma tekmeci. Kramberger je bil politik nasprotij, kritiziral je komuniste, pa vendarle hvalil Kučana. Še bolj kot pred komunisti je Slovence svaril pred prebarvanimi komunisti, kajti kar se Janezek nauči, to Janezek zna. Bil je veren človek, ki ima Bogeca ves čas pri sebi, pa vendarle ne bi cerkvi vrnil vsega premoženja. Bil je zagovornik možnosti, da bi otroci lahko obiskovali verouk tudi v šoli, pa vendarle je zagovarjal pravice do splava. Zagovarjal je zasebne šole in bolnišnice in se vendarle zavzemal, da bi delavci postali delničarji. In komu je bil torej Kramberger na poti? Recimo, če bi bil komu nevaren, bi bil nevaren predvsem stranki Slovenska ljudska stranka in delno tudi krščanskim demokratom, zato ker je v bistvu imel zelo podoben program. In če bi on recimo nastopil svojo stranko, bi se v bistvu tema dvema strankama zgodilo nekaj podobnega, kar se je zgodilo koaliciji KUL po letošnjih volitvah. Kršinar meni, da je bil Kramberger na poti tako levim kot desnim strankam, vendar ne toliko, da bi ga dali ubiti. Verjetna se mu zdi celo možnost, da je celo iz Udbe prišla pobuda, da Krambergerja prepričajo predsedniško kandidaturo v strahu, da bi Pučnik premagal Kučana. Zato meni, da je Krambergerja dejansko ubil Peter Rotar, ki naj bi pijan streljal iz velike razdalje in je bil tudi obsojen na zaporno kazen. Razlog pa, Kršinar meni, da osebne narave. Preprosto zavist, da nekomu, ki nima niti dokončane osnovne šole, v življenju uspe. A malo za šalo, malo za res, komu je na poti mogoče Igor Kršinar kot novinar Reporterja? Mogoče marsikomu, ampak zaenkrat moram reči, da me nihče ne streže po življenju, kar sem zelo vesel. No, veste kaj, v današnjem svetu multikomunikacij in omrežij je vsakdo, ki pogumno izreka svoje mnenje, komu tudi na poti. Igor Kršinar, ki je bil sicer med ustanovnimi člani Združenja novinarjev in publicistov, ki velja za desno alternativo pregovorno levo usmerjenemu Društvu novinarjev Slovenije, je danes eden vidnejših kritikov Janeza Janše in je tisti novinar, ki je pred referendumom dal jasno vedeti, da si najmanj želi prav to, kar se dogaja sedaj. To ni javna televizija, to je ugrabljena televizija. Jaz si v bistvu take RTV ne želim. Jaz si želim RTV, kjer lahko novinarji delajo v skladu s svojimi profesionalnimi standardi, neodvisno od politike in katerikoli drugih lobijev. Kakšno tako posebno ugrabitev medija ste mogoče že doživeli? To smo doživeli recimo na Magu. Točno tako ugrabitev, mogoče je takrat neka druga politika ugrabila, kot zdaj televizijo.